Dobrodošli na današnji prireditvi z naslovom Varni in samozavestni v odnosih z ljudmi, kjer bomo osvetlili eno najaktualnejših in najpomembnejših tem sodobnega časa. Vpliv dezinformacij v digitalni družbi ter pomen znanja, zavesti in zaupanja pri soočanju z njimi. Glasba in ples sta univerzalna jezika. Zato smo na odru najprej videli skupino trboveljskih mažoret. Prepričana sem, da bo njihova energija pomagala, da danes odpremo svoja srca in za učenje. Med nami pozdravljam današnjo gostiteljico, direktorico Zasavske ljudske univerze Polona Trebušak, podžupanjo občine Trbovlje Vesno Jesih ter današnjo osrednjo predavateljico Suzano Pibernik ter tudi vse člane Univerze za tretje življenjsko obdobje Zasavje, ki deluje na Zasavski ljudski univerzi in vse, ki ste sodelovali pri fokusnih skupinah in tako prispevali k uspešni izvedbi projekta. Živimo v času, ko se informacije širijo s hitrostjo, ki se je še dolgo nazaj nismo znali niti predstavljati. A ob tem nismo pričali širjenju znanja, temveč tudi manipulacijam, lažnim novicam in vse pogostejšim poskusom vplivanja na naše mišljenje, tako prek družbenih omrežij kot prek vsakdanjih interakcij. Zato je naša naloga, da znamo te pojave prepoznati in se nanje tudi ustrezno odzvati. V nadaljevanju bomo prisluhnili današnji osrednji govornici Suzani Pibernik, strokovnjakinji za računalništvo, NLP trenerki in coachinji z mednarodno licenco. V svojem predavanju bo povezala digitalne vsebine z medosebnimi odnosi ter predstavila, zakaj smo kot posamezniki lahko ranljivi in kako lahko to spremenimo z znanjem, zavedanjem in predvsem zaupanjem vase. Ker je bil projekt Bubi, o katerem bomo danes govorili,
močno vpet tudi v lokalno okolje, zdaj k besedi vabim podžupanjo občine Trbovlje, gospo Vesno Jesih. In prijazen pozdrav v imenu občine Trbovlje in hvala za povabilo, spoštovana direktorica Zasavske ljudske univerze, in med nami lepo pozdravljam tudi današnjo predavateljico, gospod Suzano Bibelnik. Živimo v času, ko se kot družba, ne da bi se tega zares zavedali, v bistvu nagibamo k individualizmu. Povezani smo preko naših aplikacij, mobilnih naprav, računalnikov, bolj kot kdajkoli, ampak občutno smo manj navzoči drug z drugim. Živimo v časih, ko se odnosi merijo v všečkih, v lajkih na Instagramu, na Facebooku, ljudje pa v bistvu vseeno hlepimo po iskrenem pogledu v oči in stisku roke. Zato je na nas, da smo v tem instant svetu mi tisti, ki znamo stvari upočasniti, ki smo topli z našimi besedami, pozorni v poslušanju in seveda tudi iskreni v naši komunikaciji. Pri vsem tem pa moramo, kot bo tudi današnja tema oziroma je bil ta vaš projekt vse skozi v fokusu, predvsem varnost. Varnost na internetu, ker se skrivajo pasti, takšne, ki se jih zavedamo, največkrat pa se jih ne zavedamo oziroma jih ne vidimo. Zato vam želim in upam, da ste se tudi skozi ta projekt naučili kaj novega in da vam vse to bogati vaše življenje. Na tem trenutku še ena seveda iskrena pohvala in zahvala Zasavski ljudski univerzi, ki s takšnimi projekti zbere v tej dvorani takšno število ljudi, ki je naredila neko skupnost, v kateri se odrasli predvsem učite in ste drug z drugim. Tako da hvala lepa in želim vam lep dan danes. Hvala. Najlepša hvala podžupanji za te besede. Danes vam bomo predstavili projekt Bubi, ki združuje partnerje iz več evropskih držav in si prizadeva razviti inovativna orodja za izobraževanje odraslih, vključno z digitalnim učnim okoljem Eduverse. Projekt gradi digitalne in funkcionalne veščine, ki nam pomagajo bolje razumeti svet informacij okoli nas ter krepiti našo odpornost proti dezinformacijam. Zato zdaj k besedi vabim direktorico Zasavske ljudske univerze Polono Trebušak. Spoštovani, podžupanja občine Trbovlje Vesna Jesih, spoštovani gostje, udeleženci Univerze za tretje življenjsko obdobje, pa tudi našega večgeneracijskega centra, spoštovani udeleženci društev Šent, Ozara, Želva in vsi seveda ostali prisotni, tudi v mojem imenu lep dober dan. V veselje, v čast mi je, da vas lahko nagovorim na današnjem dogodku, ki smo ga tudi podnaslovili kot srečanje skupnosti učečih se in ga seveda povezali s tem mednarodnim projektom. Tako bom rekla, ko smo 4 leta nazaj razmišljali, ali pristopimo k projektu, ki je imel takrat naslov Boj proti lažnim novicam, je moje razmišljanje šlo v smer, a je to res tematika, ki jo potrebujemo, a je res treba o tem ozaveščati odrasle. Lažne novice, vse to ne obstaja, se nam je takrat zdelo. Moja generacija, generacija mojih staršev, je verjela, da tisto, kar piše v časopisu, kar povedo na televiziji, je zagotovo res. Moja mama je vedno rekla, ja, to tako je, sem prebrala v cajtungih in je nisem mogel prepričati, da bi bilo lahko drugače. Tako da je še dobro, da zdaj pri 90-ih ne uporablja Facebooka, ker bi verjetno naletela na kakšne prevare. Tako kot smo že slišali, zadnje čase, žal, smo priča poplavi nepreverjenih informacij, ki nam jih dnevno servirajo mediji, družabna omrežja in seveda, kako se temu ubraniti, znanjem, z uporabo zdrave kmečke pameti, bi rekel, kar je držan. V poslanstvu Zasavske ljudske univerze imamo zapisano, med drugim, da odraslim omogočamo osebni in pa poklicni razvoj in krepimo zavest, da je samo učenje pot do boljšega življenja. In zato je naša naloga in tudi družbena odgovornost, da naslovimo takšne tematike in ozaveščamo vse nas,
kaj lahko sami za to naredimo, se pravi, da se naučimo, da krepimo ta notranji občutek, kaj je prav, kaj je narobe in da prepoznamo, ko nas nekdo želi speljati na led, pa naj bo to na spletu, v družbi ali v službi. Tako da vse, kar je nastalo v teh 2 letih, je izjemno in veseli smo, da bomo lahko to novo znanje, metode in izkušnje danes delili z vami. Več o tem bo na nadaljevanju povedal Matej. Za zaključek pa bi rekla samo to, ne verjemite vsemu, kar preberete, kar slišite, kar govorijo, krepite kritično presojo, kritično mišljenje in vedno preverite vire, pa naj bo to v digitalnem ali pa vsakdanjem svetu. In tisto, kar se mi zdi najbolj pomembno, in tudi smo že slišali danes, zaupajte sebi in svojim občutkom. Hvala, ker ste prišli in ste svojim obiskom podprli naše delo in pa prizadevanje za krepitev skupnosti in za krepitev vseživljenjskega učenja. Hvala lepa in srečno. Najlepša hvala Poloni za te besede. Projekt Bubi, ki se je pričel novembra 2023 in se zdaj zaključuje, se aktivno odziva na krepitve odpornosti proti dezinformacijam. Sodelovanjem partnerjev iz Slovenije, Italije, Grčije in Hrvaške je razvil inovativne izobraževalne pristope za boj proti lažnim novicam in dezinformacijam. Osrednje orodje projekta je Eduverse, digitalno okolje, ki združuje video, virtualno in razširjeno resničnost ter omogoča sodobno, privlačno in učinkovito učno okolje. Cilj projekta je izboljšati funkcionalne veščine in digitalno pripravljenost tako izobraževalcev kot tudi širše javnosti. Bubi gradi temelje za boljšo prepoznavo dezinformacij, krepitev odpornosti posameznikov ter ustvarjanje varnejšega in predvsem bolj zanesljivega digitalnega prostora za vse. V nadaljevanju boste izvedeli več o projektu Bubi in njegovih ciljih, aktivnostih in tudi konkretnih rezultatih, ki jih prinaša. Projekt bo predstavil Matej Udoč iz Zasavske ljudske univerze, ki ga zdaj vabim na oder. Lepo pozdravljeni in dober dan. Jaz sem kar začel svojo predstavitvijo. In sicer začnimo z eno preprosto stvarjo. Začnimo z miselnim eksperimentom. Zamislite si, da ste se kar naenkrat znašli pred eno veliko knjižnico. In v tej knjižnici je zelo veliko knjig. Nekatere knjige so res tisti biseri modrosti, druge pa so polne neresnic in zavajanj. Ampak naprej, nihče pa vam ni dal navodil, kako ločiti tiste te dobre knjige od te slabih. Kako se v tem primeru počutite? A se počutite izgubljeno, se počutite obremenjeno? Zdaj, za mnoge odrasle, ta knjižnica, ko je zdaj metafora, ni le miselni eksperiment, ampak je resničnost. Resničnost, ki jo doživljajo na internetu. To pomeni, da so zelo izgubljeni, so prestrašeni. In danes sem tukaj, da vam predstavim projekt, ki je bil zasnovan z tem namenom, da bi ljudem ponudil nek zemljevid, nek kompas za iskanje resnic, oziroma preprečevanje dezinformacij. Tako da vam z ponosom predstavljam projekt Bubi, ki ga izvajamo v okviru Erasmus Plus projekta in s sofinanciranjem Evropske unije. Zdaj, uspeh tega projekta temelji na sodelovanju in sicer imamo zelo raznovrstno partnerstvo. Vodilni partner prihaja iz Italije in je ravno tako kot mi izobraževalna organizacija. Potem imamo še izobraževalne partnerje iz Grčije, to so IDEC, izobraževalnega partnerja iz Hrvaške, to je Učko otvoreno učilište Koprivnica in pa Zasavska ljudska univerza, ki tudi deluje kot izobraževalni partner. Imam pa seveda tudi dva druga partnerja. Eden je znanstveni partner, to je Univerza v Peloponezu, in pa še tehnični partner, Virtualis iz Grčije. Njih smo predvsem potrebovali za to izdelavo virtualnega okolja. Ampak to vam zdaj verjetno še nekaj veliko ne povem. Dejstvo pa je, da preden smo začeli iskati rešitve, smo mogli pravzaprav najti določene vzroke. In to smo naredili s pomočjo vas. Na začetku smo se naučili poslušati in izvedli smo fokusne skupine. V Sloveniji, na Hrvaškem, v Italiji, v Grčiji.
V Sloveniji bi se rad kar vnaprej zahvalil Šentu in pa tudi Univerzi za tretje življenjsko obdobje Zasavje za vse sodelovanje, prav tako tudi posameznikom, ki ste tukaj sodelovali, da smo lahko izvedli te fokusne skupine. In sicer, kar smo odkrili, je, da težava pravzaprav ni v sami tehnologiji. Težava je v človeških stvarih. In sicer ugotovili smo, da ljudi najbolj ohromi nek strah. Strah pred neznanim, strah pred napakami. To pomeni strah pred tem, da bi mogli iti pa nekoga prositi za pomoč, ali ne bo to sin, vnuk ali kdorkoli drug. Potem strah je tudi pred neko določeno preobremenjenostjo. To pač meni, ko se priklopimo na internet, imamo kar naenkrat vse te informacije in postanemo čezdalje bolj utrujeni. In če nas nekaj utruje, se tistega začnemo izogibati. In pa tretja stvar, imamo neko zdravo nezaupanje, ki se pa potem seveda prenese v nekaj drugega. In sicer ne vemo, komu verjeti, kaj so predali, kaj so lažne novice. In naš projekt je bil zasnovan, da neposredno naslovi te tri temeljne izzive. In sicer naša rešitev po fokusnih skupinah je bila sledeča. Je oblika hiše. Na dnu spodaj je to, da najprej postavimo temelje. To pomeni, da povečamo samozavest in da učimo o sami varnosti. To je tudi del tistega, kar boste danes slišali na samem predavanju. Potem imamo pa še tri temeljne stebre, in sicer eden je kritično razmišljanje, oziroma kritično branje. To pač pomeni, da se naučimo prepoznavati določene spletne vsebine, naučimo se prepoznavati, kdaj nas poskušajo čustveno manipulirati za določenimi stvarmi, ki so napisane. Opremimo tudi naše učeče se z numerično pismenostjo. To pač pomeni, da se naučite razumevati grafe, da se naučite malo, kako se po spletu nakupuje. In pa tretja stvar je še reševanje problemov. Če ste se kdaj poskušali spopaditi z kakšnim ZVM ali pa sistemom IRIS, če ste kdaj poskusili delati kaj z javno upravo, ste se verjetno srečali z digitalnim potrdilom in tukaj se pri zelo veliko ljudem že kar malo stvari ustavljajo. In pa ja, streha naše hiše pa je na koncu tudi sposobnost prepoznavanja dezinformacij. To je pa tista kulminacija, tisti zaključni del, ki sledi vsem tem, ko te stvari ulovimo. In ko enkrat dobimo neko samozavest, ko dobimo ta orodja, ki držijo, te stebre, ki držijo vse ostalo, potem tudi se lažje naučimo razlikovati med lažjo, resnico, zlonamerno informacijo in tako naprej. Zdaj, popolnoma vsega vas ne bomo mogli naučiti, to je pač nemogoče, ampak lahko vam pa dajemo neka določena orodja. Ta orodja pa bi seveda lahko razvili, pač imamo listek papirja, izvolite, to je to. To bi bil klasični način. Mi smo šli pa en korak naprej. In sicer razvili smo nekaj, čemu se reče Eduverse. Eduverse je virtualno okolje, do katerega lahko dostopate preko interneta in sicer preko svojega mobitela, preko tablice, preko računalnika, preko VR očal in tako naprej. Znajdete se v virtualnem prostoru, kjer lahko rešujete težave. In sicer zakaj je ta prostor drugačen od ostalih? Tukaj imate eno takšen prikaz, kako okolje izgleda. Okolje je malo drugačno, zato ker je varno. Safe to fail, varno, da vam ne uspe. Ravno zato je to okolje narejeno. Tukaj lahko delate napake, pa ni slabih posledic. Potem drugič, kar je motivacijsko. Celotna zadeva je gamificirana, vi če celotno igro rešite, na koncu dobite neko značko za nagrado, pač Boogie Badge in to nekatere ljudi prav spodbudi. In ta igrifikacija je ena izmed osnovnih stvari, ki se v sodobnem izobraževanju tudi uporablja. In pa tretjič, kar je praktično. Zdaj, danes ste tukaj in sedite in poslušate in vsi ste vajeni tega sistema. To je pa malo drugačni sistem. To pa pomeni, da greste v neko virtualno okolje in tam noter delate. In to je tisto, kar ponujemo. Eduverse je naš odgovor na vprašanje, kako narediti izobraževanje odraslih bolj privlačno v 21. stoletju. In zdaj, kaj so rezultati projekta? Poleg samega Eduverse imamo še zaključno digitalno publikacijo, smernice za inovativne izobraževalne module, to je tisto, kar smo ugotovili na samih fokusnih skupinah. Potem imamo samih 5 izobraževalnih modulov, ki se nahajajo noter v Eduverse in to je tisto, kar lahko se sprehodite noter, lahko tudi stvari naredite. Do konca tedna bo tudi na naši spletni strani to vse skupaj dostopno. Potem naredili smo priročnik za izobraževalce, to pač pomeni, kako učiti v tem spletnem okolju, in pa še potovalni pribor za izobraževalce, da se sploh naučijo, kako se to okolje uporablja. Zdaj celotna ta naša zapuščina niso zgolj te dokumenti,
ampak je tudi neko upanje, da smo vsaj malo prispevali k bolj opolnomočeni, kritični in pa digitalno samozavestni družbi. Zdaj, če se vrnem k naši prispodobi v knjižnici iz začetka, naš cilj ni to, da bi ljudem omogočili, da preberejo vse knjige. Naš cilj je to, da damo ljudem orodje, da se lahko naučijo, kako kritično razmišljati, kako kritično pregledovati informacije, da lahko potujejo sami po tej knjižnici, da se lahko sami izbirajo, katero informacijo iz te knjižnice potrebujejo. Varno in pa suvereno. Zdaj, projekt Bubi je nek prikaz, da z mednarodnim sodelovanjem lahko veliko stvari ustvarimo in pa, da je tudi ta digitalni prostor nek potencial za nove izobraževalne oblike. Zdaj, ta trenutek, preden zaključim do konca, bi pa samo še prosil, na koncu boste imeli spet tole sliko, tole QR kodom. Tisti, ko znate, prosim, če jo bolj slikate, to bo evalvacija dogodka. Boste imeli tudi liste zunaj, pa tudi navadne liste, ko jih boste lahko rešili. To bi pa prosil, če lahko tisto stvar naredite, ker pač ne upravičimo celoten ta dogodek. Zdaj, na tej točki bi se vam prej zahvalil in pa predal še naslednjim govorcem. Najlepša hvala, Mateju, za to podrobno predstavitev. V zadnjih letih smo priča vedno večjemu vplivu dezinformacij. Klasični mediji in novinarstvo se soočata z velikim izzivom, pojavom lažnih novic in lažnih informacij. Te se širijo predvsem prek družbenih omrežij in spletnih platform, kjer ni vedno jasno, kdo je vir in kakšni so pravzaprav njegovi nameni. Lažne novice pogosto izkoriščajo čustva ljudi, širijo strah, sovraštvo ali preprosto le napačne informacije, da bi vplivali na javno mnenje, volitve ali pa ustvarili zmedo. Lažne informacije v novinarstvu lahko vodijo v izgubo zaupanja v medije, zmedo med prebivalstvom in celo nevarne posledice, kot so napačne odločitve v kriznih situacijah, na primer med epidemijami ali naravnimi nesrečami. Zato je ključno, da bralci znajo prepoznati verodostojne vire in preverjene informacije. Zato pa postaja digitalna pismenost ključna spretnost sodobnega časa. Predavanje, ki sledi, bo posvečeno eni najpomembnejših tem današnjega časa, torej prepoznavanju manipulacij in laži ter grajenju zaupanja, tako v medosebnih odnosih kot tudi v digitalnem prostoru. Z nami bo Suzana Pibernik, strokovnjakinja z področja računalništva in informatike, NLP trenerka in coachinja z mednarodno licenco. Svojo bogato kombinacijo tehničnega znanja in razumevanja človeške narave bo osvetlila, zakaj smo kot posamezniki pogosto ranljivi za manipulacije in kako lahko s pomočjo znanja, zavedanja in zaupanja vse to ranljivost tudi zmanjšamo. V predavanju bo povezala digitalne veščine z medosebnimi odnosi ter ponudila dragocene vpoglede, kako se v današnjem svetu bolje znajti, tako na spletu kot tudi v resničnem življenju. Zato jo zdaj vabim na oder. Hvala lepa za tale lep uvod, pa tudi za vse ostale sogovornike pred mano. In seveda za vas pa vidim, za vas, ki ste prišli danes v tole dvorano, na tale dogodek. Torej, ja, tematika je izjemno zanimiva in jo je potrebno vzeti resno, pa vendar igrivo. Če se ne igramo, če preveč resno stvari vzamemo, veste, v življenju, se vse ostalo, poznate to, a ne vse se ostalo, ne. In ko pogledamo tale naslov, res je inteligenten naslov, varni in samozavestni. Kaj je samozavest zares? A ste lahko samozavestni, pa se počutite nevarno? Redko ta kombinacija ne gre, ne skupaj. Se pravi, varnost, pa seveda definicija varnosti, ki je v vsaki glavi malce drugačna, da tisto možnost, da tisto osnovo, da smo lahko samozavestni.
Ne arogantni, no, aroganca je nekaj drugega kot samozavest. In samozavest ima eno tako zelo zanimivo strukturo, če ste opazili. Eno je samo, co pravi jaz, in pa zavest, da sem zavestna, da sem tukaj in zdaj, da ste tukaj in zdaj vi, da veste, kdo ste in da se počutite varni. Zdaj pa varnost, a res obstaja 100% varnost? Ja, kam pa pridemo, a ne? Kam pa pridemo? Ne vemo, se meni zdaj le nekaj zgodi, a ne? Ja, pa se ne bo. Zakaj ne bo? Zato verjamem, da se ne bo, a ne? Zato verjamem v proces življenja. Zato verjamem, da sem tukaj in zdaj. A ja, a sem popolna? Rabim biti popolna. Nič slučajno, ne. Nič slučajno. Imam kakšno kilo preveč? Ja, imam gorilo, ne. Kakšno gubo preveč? Absolutno. Nič na to. Pa vedno počutim se varno. Počutim se, da sem jaz. In vse to, se pravi, veliko potrebujemo delati na sebi. To je tisto osebno, ko govorimo o osebni rasti, govorimo o tem, da raziskujemo, kdo smo mi. In več, ko vemo o sebi, več vemo tudi o svetu okrog nas. In znamo se vesti do sveta, v katerem smo. Zato je to zavestnost tako zelo pomembna. Ja? In o tem bomo danes govorili, sicer smo pa že kar nekaj slišali, ko mi je zelo všeč, projekt je čudovit, res več, bolj kot ta prav čas skoraj ni mogel priti na tole spletno stran in v naš prostor. In ja, mogoče majčkam preveč ali pa malo premalo razmišljamo o tem, kaj pravzaprav se nam lahko dogaja. Zato je treba biti čim bolj realen, se pravi, iluzije prepoznavati. To je naše delo, da prepoznavamo iluzije. Vendar, če ne vemo, kdo smo mi, kako ćemo pa vedeti, kakšne iluzije so okrog nas. Ja? Torej, prepoznavati manipulacije in laži, kjer je poln svet tega, pa če vemo ali pa če ne vemo. Tudi mi znamo, veste, manipulirati. Vsak od nas zna manipulirati, tudi daj kakšno stvar povedati, ker ni čisto res. Ja, drži. Smo pa seveda tudi lahko veliko, smo pa lahko zraven tudi žrtve. In to je to. Se pravi, tisto, kar bi želeli, da se osredotočimo na tisto, na kar imamo vpliv. In vpliv imamo v prvi vrsti na sebe. Vsaj do neke mere. Ja. Ker je tam naša točka moči. Ni točka moči v eni aplikaciji, ni točka moči v mojem telefonu, ni točka moči v spletu. Ampak je točka moči v nas. In tukaj začnemo, pa lahko malo vidimo še okrog, kaj lahko naredimo. Velja. In kaj bomo zdaj danes, kaj bomo danes pogledali si? Najprej si bomo tako zelo malo širšo okolje, skozi primere bomo pogledali, kakšna je struktura prevare, zares in manipulacije, kdo so prevaranti, zakaj so prevaranti in pa njihove tarče, potem zakonitosti digitalnega in analognega sveta, to bomo šli hitro čez, in kako se v nas ustvarjajo mnenja, čustvovanje in odzivi. To je tisto, čemu pravimo, da potrebujemo vedeti, kdo smo mi in kako sploh funkcioniramo. In na koncu bomo pogledali, kako se pravzaprav lahko zaščitimo pred vsemi temi stvarmi. Sam projekt ima ogromno in jih res je izjemno dobro zasnovan, tako da res ga poglejte. Tudi na splošno na internetu imate Varni na internetu, če poznate eno spletno stran, perfektna, res, tam je vse živo napisano, tako da prav včasih mi je bilo, zdaj, ko sem študirala, mi je bilo kar malo strah, ko sem si izbrala, česa jaz sploh ne poznam. Ampak to je tudi ena od stvari, ki jih je nujno treba povedati, da ne rabite čisto vsega vedeti, veste. Ni nujno, ker to je tisto, kar nam velikokrat pride tako v glavo, jaz moram pa vse znati, pa vse vedeti. Ne v tem nikoli prišli do tja. Ja, nikoli vam ne bo uspel, da reče, ja, jaz pa zdaj pa vse znam. Ampak iz tega ven kaj pride? Pride to, jaz pa ne znam dost. Kaj pa jaz? In pride strah,
o katerem je govoril kolega prej, govori strah, strah pred napako, strah pred tem, ali sem dovolj dober. In tukaj se stvari lahko zakomplicirajo. Ampak kje je strah, kje domuje strah, kje nastane strah? A zunaj? Ne, vedno je tukaj noter. Mi smo tisti, ki upravljamo svojim strahom. Kot drugi, mi smo tisti, ki upravljamo s tem, a bom jaz prizadeta ali ne. A me bo kdo prizadel? Kdo določa? Ali če nekdo kar reče, joj, Suzana, tis pa trapasta, ali pa tis pa koza, bom jaz prizadeta zaradi tega? No, ker jaz presnet vem, da sem človek, ja, pa so v redu z mano. Ja. Se pravi, jaz določam, kako bom jaz se odzivala na to, kar mi svet govori o meni. V meni se zgodijo jeza, v meni se zgodi strah, v meni se zgodi nezaupanje, zmeda. V meni. Nihče drugi, poskušajo, poskušajo. Svet poskuša, imamo cele fakultete, ki govorijo učijo o PR-ju, učijo o marketingu. Glede to naj bi bilo eno raziskavo sem gledala, eno najbolj šol, ki največ škode naredijo v tem svetu. Zato, ker nas zavajajo, pa je to njihov posel, pa dobro ga upravljajo. Spet, a so oni krivi ali ni? Če gremo v krivdi razmišljati. Mi. Bolj ko postane, to je ta rezistenca, to je ta odpornost na zunanji svet. In to je naše delo. Ok, gremo hitro naprej. To je bom kar malo spustila, zato ker vidim, da ste že ogreti, ampak gre v bistvu bolj za kratek razmislek v vas, ste bili že kdaj žrtev prevare, kako ste se takrat počutili, kako doživljate grožnje digitalnega sveta. AI je zelo, zelo pomemben faktor, tako da a se bojite AI-ja, ali ga uporabljate? Zdaj sem z enimi vašo kolegico tukaj leč govorila, jaz uporabljam AI. Bravo, to je naše orodje. Vsa ta infrastruktura, se pravi, naši telefoni, naše tablice, računalniki, internet, televizije, to so orodja. Lahko so pa seveda tudi orožje. Mi smo tisti, ki odločamo, ali bo to moje orodje, pa do kakšne mere bomo uporabljali. Mi smo tisti, ki rečemo, ne dam, tega ga ne dam. Ok. Pa bomo kar začeli z eno pesmico. Andrej, prosim, da začnemo. Eno luštno pesmico sem našla, sem nekaj točno za tale dogodek je. Sicer od Iztoka Mlakarja. Aj, poslušamo. Klapa, vam povem, največji moj problem je vera. Kako ti vetu, komu lahko vervaš, a komu ne. An človek ni človek, če ne dovolj po svoje računira. Jaz svojo pamet nucam, pa je ne taka pokuče. Dragi moji, na tem svetu samo to je višno. Da človek je zgrišen prav nobeno reč ne more pet. Je preveč tistih, ki želijo od tega, da na frižno nafarbajo na vsaki dan od duhpej do kalcet. Ne verjam vsega radiju, časnikom, televizijonu. Sodijo pa pravce, rad jih slišim, čitam, močečijo, da bi vse isto veril. Ampak lik za tako monu me res ni treba imeti, kad se ne drugo ni lepo.
nobeden ne bo kar tako prodajal mahlo meni. Kaj jaz ne verjamem prav vsega, kar tako počneš. Meni prav vsega jaz ne verjamem. Ja, se prepoznate tukaj le. Sem se res od srca nasmejala, ker mi je tale pesem prišla pod roke, sem rekla, samo za vas, točno za tale dogodek je bila pripravljena, ne da je bila. Ja, ampak tale pesem je bila že zdavnje napisana, da če ni bilo tako kar vsaj poznanih tekle fake news, še ni bilo tega. Torej, kaj to nam govori? Da so bili prevaranti cel življenje, od nekdaj že. Od nekdaj. Ne tako, kot je rekla gospa Polona, ne. Moja mama, ne prav, to je bilo v časopisu napisano, to je sigurno res. Tudi moja je znala to tako lepo povedati, ja. Pa tam na enem kanalu, ko so tam tole rekli, da to je pa država, ne. To je pa za državo, za grišelj, ne. Ja. Ni res, ne. Ves čas so bile dvorne spletke, se spomnite, za kakšne knjige brala, ne. To je del v nas. To je naš del, ne. In tega je treba ves čas, ne, pač spremljati, biti pozoren na to, kdaj smo mi tisti, ki smo žrtve, kdaj smo pa prevaranti. Oziroma, kdaj so pa, imamo stik s prevaranti, ne. Torej, to so pač neke prevare, ne. Cilji so, kaj? Prevarantov, odkar svet stoji, je tole, ne, na lahek način dobiti nekaj. Ja. Ob ustrezni stopnji tveganja. Torej, ne bomo šli kar nekaj delati, ne, brez da bi razmišljali, kaj pravzaprav lahko za sabo to potegne. Ker tisti, ne, ki se uspešijo v tej zgodbi, presne dobro razmislijo, s kom se bojo šli, pa na kakšen način, ne. Potem pohlep. Pohlep je seveda ena čudovita stvar, ne, ki nikoli ni dovolj. Če mi je to uspelo, bo še druga stvar, ne. To je del nas, ne. Zdaj, ali če govorimo o prevarah kot takih, ali če govorimo o, recimo, ne vem, biznisu, ne. Prihajamo do nekih točke, ko nikoli ni dovolj. In se treba ustaviti. Kdaj je zares dovolj? Če se ne ustavijo, jih ujamejo. Potem je nekaj, čemur mogoče premalo polagamo pozornosti, in to je asocialna osebnostna motnja. Pomanjkanje empatije. Tam 90% ljudi, ki so v zaporih, imajo tako osebnostno motnjo. Se pravi, nimajo občutka, kaj zares povzročijo nekomu drugemu. Vadba empatije, ko jaz delam, ne, z recimo vodji, z menedžerji, veliko delam v podjetjih tudi, ne, me gledajo takole, kako, a ne? Vadba je empatije. To treba učiti naše otroke, treba učiti sebe, kako jaz lahko začutim vas. Da začutim, kaj vi, kako vi to doživljate. In tisti, ki tega nimajo, ne, jih pa briga. In to je ena izmed značilnosti prevarantov, ki pa jih lahko tudi prepoznate takole malo, ne, ko se z njimi pogovarjate na kofetu. Osebna stiska, no, to pa je tudi ena stvar, ne, ampak to običajno ni tako hudo, veste. Osebna stiska je tisto, ne vem, če res nimam za otroku, da kaj za jesti, ne. To običajno ni veliko teh situacij. Ok, verjetno boste še nekaj poznali. Tisto, kar je še pomembno, kar bi rada povedala, je, kdo je tarča. Kdo je tarča, ne? Imamo tarče, ki so bogati, pa imamo tarče, ki so revni ljudje. Kdo je običajno tarča? Zanimivo, revni ljudje. Običajno so zares, da bogati. To so tarče. Zakaj bi tvegal, ne, za 500 evrov, če lahko tvegam za 5 milijonov, a ne? To so precej pametni ljudje, ni to tako, ne? Se pravi, tam revni ljudje pa so tudi lahko, ja? Predvsem pa revni ljudje so tisti, ki so
prisiljeni v take prevare. Zato, ker pri njih 500 evrov je čist nekaj drugega kot pri nas. Ja? Gre za to, ali smo oškodovani za 20 evrov ali za 20.000 evrov. Se pravi, tisti, ki imajo res veliko denarja, tisti plačite, zaščite, denarjem je najcenej plačati, veste, to je moj učitelj pravi, presneto drži. Naivni ali pa prestrašeni. Naivni, kdo so naivni? To so naivni ljudje. Tisto, ki verjamejo vsem, ja. Tisti, ki verjamejo v osnovi, da je svet lep, da sam rožice cvetijo, pa da ni nobenega tazga, ki bi jih lahko kol prinesel. V bistvu, biti vi to slabo, veste, na tak način razmišljate, pa seveda biti buden, biti prisoten, biti zavesten. Ne, ni vse lepo, res ne. Ni pa vse slabo, daleč od tega, daleč od tega. In to je ta odpornost, o kateri govorimo, da smo odporni, da smo samozavestni, da vemo, kdo smo in da lahko nekoga ocenjujemo in razmišljamo o tem, kaj, jaz lahko temu človeku prispevam, na kakšen način lahko njegovo življenje prispevam, na kakšen način pa lahko tudi on meni prispeva, ampak mi vzame. To je ta samozavest. Zavesten, ne aroganten, ampak zavesten, da sem tukaj jaz. Javne osebnosti so recimo tarča ali pa osamljeni. Se pravi, ne grejo, starejši, ja, imamo upad kognitivnih sposobnosti, starejši so tudi vedno tisti, ki so lahko tarča, predvsem pa so to naivni, oziroma nepazljivi. Mentalno leni, prav en moj kolega. To so mentalno leni ljudje, Ja, vse vseeno, Ja, vseeno, Nič ni čisto zares, da čisto vseeno, Ni čisto res, Od vsega tega, jaz rekla samo da je ta zadnja najpomembnejša, da smo pozorni na to, kar se dogaja okrog nas. Ne, da smo prestraženi, samo da smo pozorni. To nas ohranja, a ne samo ohranja našo varnost, ohranja tudi tistele koleščke gora, da se skozi razvijamo, ker ti ne moremo si privoščiti upada kognitivnih sposobnosti. Ne gre to tako. Moj oče ima 30 let. 6 let nazaj mu je telefon trknil in potem je rekel, smo rekli, oči, zdaj pa čas, da si kupiš en smart telefon, pa tako naprej. Je rekel, ne, to pa ne, tukaj pa je črto potegnil. Jaz hočem imeti navaden telefon, SMS, pa še kakšno fotko in to je to. No, pa smo pa nehali, nagovarjali smo rekli, v redu, če črto potegnil, pa črto potegnil. No, pa je res kupil telefon, pa se mu je pokvaril. Pa je šel na reklamacijo, pa so ga nekaj popravili, pa je spet pokvaril se. Ampak on brez telefona pa ne more živeti, to pa ne gre. Največ telefonskih pogovorov, po mojo, v naši celi familiji. No in rekel, zdaj pa dosti tega, zdaj šel pa na smart telefon. Seveda vse obvlada. Seveda. Ampak je tudi res nekaj drugega. Da ima okrog sebe nas, mene, mojo hči, kadarkoli se kaj pokvar, pa kaj ne zastopa, pride in vpraša, brez problema, da bi vprašal za pomoč, imam enega problema s tem. In to je to. Jaz vidim, da skozi ta čas, ki se zdaj odpira, je ta medgeneracijsko sodelovanje čedalje pomembnejše. In velikokrat se, veste, jaz tudi vprašam, kaj veš čez 15 let? A me s tole obvladala? Se kaj vprašate to? Kaj tazga? Zdaj, sigurno bo AI kaj naredil na to temo, da bomo imeli naše pomočnike. Ampak bom rabila svoje otroke, da mi bodo pomagali.
Zdaj sem bila sem rekla, da sem bila v eni telekomunikacijskem podjetju, v trgovinah, trgovci so bili in so rekli, tam je rekla, jaz imam poln kufr, to sami starejši hodijo k nam že, več nič ne prodajemo, pa vprašaj, veste, kako je to, pa kako se to naštima, pravi, se sam še s tem ukvarjam. In ja, to je zdajšnji čas. Zdajšnji čas, torej odnosi. Odnosi, medgeneracijski odnosi so strašansko pomembni in bodo še bolj pomembni. Še bolj. Včasih smo lahko se sami naredili. Zdaj več ne bomo, ker je ta hitrost tako velika. Tak obrat je tako velik. Tako da, ja, med sabo se povezujemo se z našimi sorodniki, z našimi sosedi, z vsemi mogočimi ljudmi. Kajti tako bomo skozi življenje lažje prišli. Torej, tisto, kar je Matej prej pokazal, da je pokazala fokusna skupina, da ljudje ne znajo vprašati ali pa se ne upajo vprašati za pomoč. Takoj izbrište iz svojega načina razmišljanja. Takoj, delete. Brez problema se vprašajte, da mi je lahko to pomagam, tisto ne znam, tega ne znam. Naučite se to zdaj, danes, če še ne znate, danes se morate naučiti. Drugače vam res ne bo lepo. Ok, se pravi, popolna zaščita obstaja, nimamo šans. Tudi tisti, ki jim je to osnovni poklic, da to skozi raziskujejo, nimajo šans, ker jutri bo že spet ena nova ideja prišla. Ok. In tisto, kar je pomembno, ko govorimo o analognem oziroma realnem svetu in pa digitalnem svetu, se zlivata, nimamo spet več pogojev. Te stvari se zlivajo. Več ne moramo biti brez telefonov, kdo zna biti brez telefona, 2 dni skrb, hitro roko gor, da vidim. A toliko vas je, mašina, no, ne gre več, ne znamo več biti brez tega. Ja, mi gremo na veci, pa pozabimo telefon, pa cela drama, ne. Ja, tako je to, ja, tako je to. Torej, ne gre za to, ne, ni več te rešitve. In tudi v analognem svetu, veste, v realnem svetu se spomnite, ko smo hodili na kakšne tele mentaliste, pa čarovnike, ja? Tam tudi to deluje, veste. Digitalni svet samo copy-paste dela. Te poznate to, ne? Kopiram na to. Tam to je hitreje. In problem tega digitalnega sveta je dejansko ta, ne? No, zdaj vam bom povedala en primer iz prejšnjega tedna. Prejšnje tedne je shodim na eno izobraževanje, ena skupina je in pride, imamo enega tazga z AI zanesenjaka, ki skozi raziskuje AI. No, poslušajte, kva sem jaz najdel. A ne, pa nas, dajmo se fotkati, eno 80, tako da smo skupinsko fotko naredili, ne? On napiše en prompt noter, ne, tako 10 sekund, ne, pa še 10 sekund, da se je ustvaril video posnetek in mi se gledamo, kako smo se v belo oblekali, pa smo si dali rokce takole skupaj. Ni bilo 10 sekund vse skupaj. Ja? Potem se je slikal z eno svojo sošolko, čisto normalen selfie, tako kaj delamo, ja, spet je dal en prompt in pokaže video posnet, kako se ona k njemu stiska. Si lahko predstavljate, kaj to pomeni? Jep, sam daš, send. Daj se pa ti ven leč, če se hočeš, daj se pa znajta, ne po svoje. In ko smo, na koncu smo prišli do enega stavka, da dobrota vedno najde svojo pot, no, smo šli domov. In zato pa rabim mogoče še 20 sekund več, pa prijem domov že poslal nov filmček, ja, kjer smo mi, cela skupina, tisti prvi osnovni posnetek je bil, cela skupina smo zapeli, smo spustali, pa smo zapeli, dobrota vedno najde svojo pot. Da si lahko mislite? Takole, zastonj, to je bila free verzija. 10 evrov na teden me je plačal za to, za ta orodje. Ja. Da lahko napišeš vse.
Torej, čemu zares verjeti? Čemu zares verjeti? Samo sebi, svojemu občutku. In vsak dan več, ko smo na tej zemlji, bolj moramo biti zavestni tega, kdo smo mi in kaj je prav in kaj ni prav. Ok, no to je to. Na kaj se lahko naslonimo? Evo, zdrava kmečka pamet smo jo že pravi, ZKP, ja. Se naslanja običajno na naravo. Zdrava kmečka pamet to pomeni, da opazim naravo, ker mi smo del te narave. Potem varni na internetu, no to sem tudi rekla, pogledajte si spletno stran, hudo. Samo tisti, ki ste nagnjeni k več strahu, rajš ne. Ja, ker to začnete brati, ne? Ampak obstaja znanje, ne? Občutek. Občutek je pa tisti, ki je pomemben, ozaveščanje lastnem doživljanju in razmišljanju in pazi na strah. To je past, strah in anksioznost. Osnovno orodje za manipulacijo, tako političnih kot vseh tistih marketinških in takih in drugačnih, vedno ciljajo na naš strah, na občutek strahu. Da nam bo nekaj oduzeto, da smo ogroženi, da smo in potem seveda se vsi ti strahovi zgodijo in potem sledimo tem njihovim napotkom. Ali nakupa ali pa glasu. Ja? In verjemite mi, so vsi tukaj. Ja, osnovno orodje za manipulacijo. Ne? In ko se vprašate, kaj mi pravi moje nezavedno? Kolikrat zares? Ja. A se poslušate, kaj pravi? Veste, so tisti notrni dialogi, prav govorijo, vse veste, ne, glav skozi, ne, to je mind-making mašina, ne, naša glava je, ne, neka mašina, ki skozi ustvarja svoje mnenja. In pol, na koncu, veste, ker svojim mnenjem verjamemo, ne, pa ker mislimo, da je to resnica. Ne, ampak smo kreativni, mašina smo kreativni, ne, in smo hitro pod vpliv pademo drugih informacij, ki jih dobimo okrog. Ogromno enih informacij pride v nas, brez da bi za to pravzaprav dali konsens. Veste, tisto, sigurno ne poznate te situacije, da kdaj zaspite pri televiziji. A ne? Ne poznate tega, ne? Ne, se mi. No, ampak tisti, ki to delajo, a ne? Ja. A veste, kaj se dogaja v tem času, ko se spite, ne pred televizijo? Vse tiste reklame grejo direktno v naše nezavedno. Ja, da otrocim sploh ne govorimo, ne? On se tam igrajo s kockam, tam se pa tolčajo, ne? Ja, to gre direktno, brez filtra. Tako da, to so res stvari, tudi tisto, kar je pomembno v tem kontekstu, je pomembno razumeti, ne, da je znanje nekaj, kar nikoli ga ni dovolj. In če dokler tam date kljukco, dokler ga je, nikoli ne bo dovolj in da ima rok trajanja. Problem pri znanju je ta, da ima rok trajanja. To, kar smo se danes naučili, pojutra še mogoče več ni res. In zato nikoli ne prijemo do konca. In ta svet, v katerem zdaj živimo, vsaj za mojo oceno, pa ne samo za mojo, čist preveč da vpliva, da vrednosti znanju kot takem. Mi smo ljudje z krvi. Mi smo sistem, ki se je rojeval, ki se je bildal čez 100 milijonov let. Ni nič naključje tukaj, kar je. En občutek je definitivno močnejši kot vse ostalo. Okay. No pa poglejmo, kako zdaj ta občutek skozi vajo pogledati. Ali je laž ali je resnica. Eno vajo bomo naredili, da vidite, da preverite, koliko vaš občutek za laž ali resnico zares deluje. Greste, se gremo malo? Ja? Ok. Prva vaja bo tehtanje rok. Ja. Morate takole si dati. Ne nasloniti roke,
Dajmo, da vidim. Ne nasloniti roke na tam, karkoli mora biti rahle, tako, ja, da se čuti, velja? Ok, no. In bom jaz zdaj takole naredila, vam bom dala en primer, recimo zdaj toliko za primo, pa se bomo šli pa naprej, velja? Jaz bom dala en stavek. In vi se odločite, najprej se odločite, kjero pomeni, da je resnica, pa kjero je laž. Tole si morate vnaprej izdoločiti, ja? Ja, veste, kjer je resnica, kjer je laž. Resnica, laž. In tista, ki bo težja, tista bo resnica. Velja? Velja. Ok, zdaj bom pa stavke govorila, velja? Vi se boste pa hecali zraven. In vsakič, ko bom povedala stavk, boste potehtali, je to resnica ali je to laž za mene. Za mene, ne? To se boste vprašali. In vam bo, in tako bo bolj težko, ne? Tam bi znalo biti, da je tisto ali laž ali resnica. Velja? Zdaj dajmo res vse to, pa boste učke odprli, ne? Pa bomo šli na naslednjo zgodbo. Velja? Ok. Imamo? Tako, ja, tako. Ne, roke dite tako, ja, da vas malo preverim, koliko sodelujete zraven. Ok, bravo. No, zdaj pa oči zaprite, zdaj veste, kje je laž, kje je resnica, oči zaprite in poslušajte mojo trditev. Jaz sem moški. Kjer je težja roka? Je to laž ali resnica? Ker bodite pozorni na roke. Ja, ste? Kjera je? Kjera roka je bila tista? A je bila laž prves? Aha, zanimivo, ja. Je šlo? Ok, no. Naslednja zgodba. Malo bomo krepili to, temu rečemo notranjo čutno ostrino. Še enkrat zaprite oči. Ajde, spet. Smo v letu 2025. Kjer roka je težja? Nič misliti. Navodilo je ne misliti, a je res ali ni res. Ampak samo roki povejte, daj povej, a je ali ni res. Pa preverite, kakšne odgovore dala. Je šlo? Ok, bomo še nekajkrat naredili. To je kar ena taka vaja, ne? V redu. Še enkrat zaprimo oči. Imamo, je res, ni res, je laž ali resnica. Ok, imamo to. In zdaj, moje ime je Mojca. Nič misliti. Sam roki zaupajte. Okay. Še enkrat. Zaprimo oči. Zaprimo oči. Še en stav bo prišel tukaj. In sicer je. Internet je nevaren. Potehtajte. Internet je nevaren. Je to laž ali resnica? No? So odgovori? Ok, zanimivo, ne? Če bom zdaj vprašala, ali je to resnica, kaj se vam je pokazalo? Roke gor. Aha, kar nekaj odgovorov je. Ok, kaj pa če je laž? Je kakšen dobil odgovor, da je laž? Aha. Oboje je ok. Veste, zakaj oboje je ok? Odvisen kako, tako ga uporabljaš, a ne na kakšen način. Ja? In to vi veste, ne jaz, pa ne vaša soseda. Ja? Ampak vi veste. Vaš občutek, da je to laž, je vaš občutek. To ne govori, a je res ali ni res. Ne? V internetu je vedno tako, ne? Odvisen, kaj rabiš, a ne? Ok. Še nekaj, ne? Še eno, tučke zaprt. Ajde, še enkrat, dajmo. Da vas malo gnavam, se prav, da vas malo, ne? Da bo zakuska prej prišla, ja?
In sicer AI je nevaren. Umetna inteligenca je nevarna. Kaj vam pokaže? Kdo je dvignil roko, da je nevarno? Resnica? Ok, kar nekaj, ja. Kaj pa, da je to laž? Punce, odlično. Spet odvisno od tega, kako na stvari gledaš. Tako je, ja. Ok, pa gremo še naslednjo stvar, ki je pa majčkeno močnejša še. Dovolj je zdaj z roka. Imamo več načinov, kako pridemo do teh odgovorov. To je bil en način. Drug način pa je, da se vprašate, da greste v svoje telo in vprašate, jaz vas bom spet vprašala, in se pozanimate in greste v svoje telo in rečete, kakšen je moj odziv na to izjavo. In kaj se bo zgodilo? Enkrat enim takole malo se zažvačka, enim tukajle, enim tu. Sam bodite pozorni na to, velja? Pa si zapomnite. Pa boste točno vedeli, kje je znak za ja, res je, ne, to je laž. To je pa vse posod po telesu lahko. Ali pa celo, boste slišali v nekem notranjem dialogu, da je nehi. Tudi to, ampak bodite pozorni na svoje telo. Telo je naše najmočnejše orodje, informacijski sistem, ki ga imamo v sebi. Telo. Glava ne toliko. Glava je precenjena, malo tukaj. Znanje je malo precenjeno, veste. Kaj ima rok trajanja, ne? Pa se vmes lahko zgodi še marsikaj. Dočim naše telo pa je povezano na drug način in je veliko bolj inteligentno kot naš sistem, ki smo se ga do zdaj naučili. Ok, ajde, da gremo pa učke zaprt. In dam en stavek, in sicer rad oziroma rada imam sladoled. Kje? Kje vas je dotaknilo? Kje še? Kje še? A tam bo mašina, v redu. Zanimivo. Veste, še gor voliti. Ali pa, je fajn, ne. V tem je hec. Razumeti, potrebujemo vsi po vrsti, da moj občutek ob tem, kaj je res in kaj ni isti od mojega kolega, od mojega soseda, od mojega moža, od mojega očeta. To je toliko individualno, toliko subjektivno, da ne moramo nič copy-paste delati. Se moramo zanesti na svoj občutek, to je to. Ta notranji občutek je res fajn. Ok, je pa spet naprej. Učke zaprt. In stavek se glasi. Obožujem tek v naravi. Kje? Začutite to. A mogah celo mašina še kje? Aha, še kje? Te slišam? Marija, vas ne vidim, se je to dobro. Ja, ok. Kjerkoli že. Vi že veste, ali obožujete tek ali ne. Ja. Še en stavek, zaprite oči. In pravi takole. Ljubim obiskovati fitness. Bodite pozorni, brez da mislite, sam kaj se v vašem telesu dogaja. Kje vas je zažgačkalo? Ljubim obiskovati fitness. A je to res, ali to ni res? Vi veste, da ni res, a ne? Kje pa vas je? A tamle? Aha, vam pa tamle. Ok, v redu. Kaj pa tamle?
Kaj je to bilo, fanti? Ajde, enega fanta imamo tamle, še vidim, ja. A pa še enega fanta imamo tamle, ja. Kaj je bilo, kaj? Niste nič začutili? Okej. Glejte, zelo vredno, da ste to povedali. Na osnovi mi nismo naučeni, da čutimo svoje telo. Mi smo učeni v to, da razmišljamo. Ampak smo s tem omejeni. In marsikdo, zares marsikdo, jaz to učim že dolga leta, vidim, da ima neke vrste psihološko prepoved čutiti. Bodite pozorni na to. Naše telo je naš najbolj zanesljiv informacijski sistem. In če vam ne da odgovora, pa se razmislite o tem. To ni mena čarovnija, da se razumemo, to ni mambo džambo. To je to, kar smo. To je rezultat milijonov let razvoja naše neurologije, o tem govorim. To ni nič bu. Gremo še enkrat. Zaprite oči. In rada imam veseli december. Rad imam veseli december. Kaj se zdaj dogaja v vas? Kje čutite? Kje čutite to? Tam. Okay. Kdo ne mara veselega decembra? Vedno je kdo. Vedno je kdo, ki ne mara tega. Torej, če ne marate, kje se vas je pa zdaj dotaknil? Tamle. Tamle. Če se vam je na isti strani plus pa minus, potem bodite pozorni na odtenke. Razlike je ali ni. Ali bilo oboje minus? Oboje minus. Ok. Čakajte, imam še kakšen stavek, ja. Ne, nimam več. V glavu. Zdaj, kaj smo zdaj naredili? To je zdaj ključno, kar je pomembno. Dobili ste občutek, kako pravzaprav vaditi svojo notranjo čutno ostrino. Kako začutiti tisto, kar v nas je. In ko se sprašujem, kaj zame dobro, in se vprašate, ali je to zame dobro. In če se na tistem koncu javi, kjer je bilo prej logičen odgovor, potem bi znali biti, da je to. Imate konc, kjer je bilo odločen ne, ko se vam je javil. Tisti je ne. In če vam bo rekel odgovor, če se vam bo tukaj postavil, reče, v svoje telo vprašate, a je tale zadeva zame dobra, pa se bo pojavil tale delček, recimo, da je tukaj plus, tukaj ja, tukaj pa ne, bo rekel, se bo ta tole ni zame dobro. In isti sistem, namreč jaz uporabljam, da bomo videli, da ne gre za kakšen spet bubu, jaz to uporabljam. Kadar jaz gledam slike, ki mi prek Facebooka govorijo, preko interneta in tako naprej, pa vidim to, a je to res? Vam povem, skoraj da brez napake mi odgovori telo, ali je to fake ali ni to fake. Je pa res, da imam jaz to zelo straniran. Ja, zelo straniran. Tako da vas res vabim, v to občutanje, zaupajte samim sebi, svojemu telesu, ne pa svojemu umu. Ker če preveč razmišljate, kaj boste že dobili odgovor? Tiska ga vedno, tiska ga vedno. In takrat, če tako veste, če pa ne veste, dajte se pustiti, da vaše telo odgovori. In večkrat, ko boste to naredili, močnejši bo ta signal v vašem telesu, pa večkrat boste zadeli. Ni to ful plus, ampak večkrat boste zadeli.
Potem pa lahko še nadaljujemo s to zadevo, ampak drugo nadaljevanje te zadeve pa je, ko vprašate svoje srce. Ja, to je pa pol nadaljevanje, ampak bo lažje. Začnimo z lažnimi stvarmi. Ali to, ali vem, aha, tukaj je ja, tukaj je ne. Ko boste pa to sfiniširali, pa idete na svoje srce. To je pa foolproof. In ja, dragi udeleženci, moramo se zanesti na svoje telo. In moramo se naučiti tudi izklopljati svoj To tudi ni enostavno. Jaz vem, da ni enostavno, jaz delam veliko z ljudmi. In vedno naletim na ljudi, ki reče, pa se to je jasno, se to je logično, ne? Vedno dobim ljudi, nekatere ljudi, ki imajo res prepoved, čutiti. Torej, ko vam vaš telo reče, da smo rekli tukaj ne, potem se moram vprašati, da sem se res odklopil od svojih prepričanj, od svojih načinov razmišljanja in tako naprej. A sem to res naredila z distanco ali ne? Ker če sem vklopila vse tiste moje prejšnje izkušnje in tako naprej, bo tako, ker jaz se pogovorim svoje zgodbe, bo tak odgovor dobila. In to je en res dober mehanizem, poleg vseh tistih znani in neznani in tako naprej, ki nam pomaga se ukvarjati samim sabo. To je ta osebnostna rast, ko govorimo o osebnostni rasti, veste, je to tisto. To je tisto, kar nam da to je ta vhod, en tak v zadnji vducat pridemo, en tak vhod. In ko smo govorili prej o projektu, ki je govoril o igrifikaciji, dajte se igrati. Dajte se igrati. Če vam kaj ne bo jasno v zvezi s tem, lahko tam pri zakuski pocukate v rokav, pa se bomo mogli individualno pogovorili. Prav. Tako da, ja, ali pa me lahko po telefonu pokličete, se boste lahko dobili tisti karakter, ki bi želeli imeti tole predstavitev, jo boste dobili. Ok. In ura, ja, sem kar v redu z uro, da gledam. No, če povzamemo vse skupaj, vplivamo lahko na tisto, se pravi, fokus imamo na tistem, kar lahko vplivamo, ne na tistem, kar nimamo. Kaj bomo zdaj tam študirali, pa bomo jih učili druge, kako in kaj, nase. Pa potem bomo še tiste okoli nas. Tehnologija je tukaj, to ni naš sovražnik, to je lahko naše orodje. Vzamemo tisto, kar in kadar to potrebujemo, ne pustimo se vleči. In predvsem, ne črto potegniti. Kaj nam šlo skozi, ja? Moj oče zdaj čudoviti uporabnik vse tehnologije pri 90-ih, ja. Brez problema. Nikoli se nehati učiti. To naj. In tole današnja vaja je bila učna vaja. Učna vaja, pejte nazaj v svoje telo. Je res najpomembnejše, kar imate. Prevare obstajajo, odkar svet stoji, in tudi še bojo, ker še tale svečen prišel do tiste meje ozaveščenosti, da prevare se ne splačajo. In tako zato, ker nikoli ni dovolj. Vendar, kaj nas učijo prevare? To pa plus te zgodbe. Nas vedno učijo, da smo pozorni in zavestni do svoje okolice in sebe. Ja, to pa nas učijo, včasih je malo bolj boli, včasih malo manj boli, ampak nas duš čas učijo. Torej, učenje je res lahko zabava, boljš, da malo naprej se zabavamo, kot da se pola, ampak včasih rabimo kakšno brco kam, da se malo premaknemo, takle imamo, Ja, potem strah. Strah je problem zato, ker nas ohromi.
temu rečemo, da nas čustva ugrabijo celo. Kaj to pomeni? To pomeni, če nas je preveč strah, pa možgani nam ne delajo več, veste, takrat nam pa res ne delajo, ne? Pa ne zato, ker sem se jaz odločila, ne? Ampak zato, ker me je strah. Ne? Dokazano je z raziskavami, da ko nas zagrab panika, strah, takrat nam IQ pade, puf, pade. Prej smo ga imeli, ne vem, 150, a ne, malo 90. Na pol pade. Ne znamo več uporabljati tisto, kar sicer znamo, ko smo ko smo tako, kot ste zdaj vi. Ko lahko dostopamo do svojih virov, do svojega znanja, do svojih izkušenj. Ko nas zagrab strah. Dajmo hitro moram kupiti tole na internetu, ker, a veste, samo še 1 uro, ne, bo tale ponudba, pa bo pa zginila, a ne, pa ne bomo več mogli priti do tega, zdaj le moram to kupiti. Znate to, ne? No, vem, da poznate. Se pravi, preživetveni način odziva, ki ga imamo grajenega vsi, ki smo pač ljudje, pa še ne samo ljudje, tudi živalce imajo ta preživetveni način odziva, takrat ne moramo več uporabljati vsega tistega, kar znamo. In kadar imate nekoga, ki je v stiski, ki ga je strah, ki je v zmedi, temu rečemo v stanju nemoči, ja, takrat prepoznajte to, ne pa mu dati takoj nalepke, taj pa butast. Ja? Razumete to, a ne? Ja. Ali pa obratno, kadar se vi počutite ujetna, pa vam zraven pride, ne, naš notranji monolog, kaj je, ne, joj, bojo mislil, da sem jaz butasta, ne. Bojo mislil, da jaz to, pa to mogla znati, pa zdaj ne znam, ja. Seveda, veste, kako je, takrat, ko smo takole v kakšni hudi stresu, v hudi stiski, Marija, ko mi znam povedati, ko se pišem. Poznate ta občutek. Torej, to niste vi, to niso vaše znanje. Ne gre za to, ne? Veste, veste v redu. Samo v tistem trenutku niste sposobni uporabljati vsega tistega, kar znate, kar imate, temu rečemo viri. Vir, to je moje znanje, moje izkušnje. Veste, kaj je tudi vir? Da rečete, tega ne znam. Tole pa meni je čist jasen, tega pa jaz ne znam. A mi lahko ti pomagaš? To je tudi vir, veste. Naši viri, niso samo tisti naši, ampak da znamo prositi za pomoč. Da znamo se priznati, da tega ne znam. Še ne znam. Zdaj smo vsi dosti pametni, da stvari poštudiramo. Ampak imamo res čas. Ali pa tudi ne. Ali? Če pa kakšen drug namesto nas, ki je poštudiral, pa se lahko naučimo od njega. Na svoj občutek, zanesmo se na svoj občutek, raziskujmo lastne misli, preoblikujmo na način, ki nam koristijo. To je to. Če ugotovim, da mi neka misel, ki se zgodi v meni, tudi misel se zgodi v meni, veste, tudi misel se zgodi v meni, če zaradi tega postanem jezna, če zaradi tega postanem prestrašena, a mi to koristi? Nekaj dosta, ne? Veste, vsako čustveno stanje je pozitivno, je koristno. Strah, veste, zakaj imamo strah? Čustveno stanje strahu je sam upravičeno samo v eni zares situaciji, ko je ogroženo naše življenje. Kar pomeni, da 99% vseh strahov, ki jih pač občutimo, nima nobene veze. So samo zato, da smo lažje za manipulante, lažje žrtve za manipulante. In to se zgodi noter v nas. Izjemno smo kreativni pri tem, ko iščemo, kaj bi se nam lahko zgodilo.
Zdrava kmečka pamet je ful dobro. Greste tja, razmislite, kakšna so navodila, kako se izognem kakšnim barabam, ni problema. To se lahko hitro naredite. Če greste recimo na kakšno potovanje in tako naprej. Pa rečejo, ne, tega ne smete delati, pa tega ne smete delati, pa tega ne smete delati. V redu pa ne bom. Trukca in potem uživam. Saj se ni težko tega držati. Vsi viri, ki jih potrebujemo za življenje, so že v nas. No, o tem sem tudi govorila. Viri, naše znanje, naša samozavest, naše telo, tisti, ki ste kdaj kakšno bolezen preživeli, že presnet dobro veste, o čem govorimo, kar vas je prej bolelo. Naše znanje, naša sposobnost učenja. Naša sposobnost učenja, tako kot smo prej poslušali, je number one zdaj v tem času. Številka 1, da se učimo učiti in da ves čas sodelujemo. Ves čas sodelujemo s svojimi prijatelji, s svojimi sorodniki, z svetom okrog nas, smo ves čas pozorni in kaj s tem še delamo? Spet telovati pa za naše mišice tukaj gor. Resnično pomembna zadeva, da ves čas smo pozorni. In kakšna je še razlika, kakšen je še plus tega ves čas biti pozoren, ves čas se učiti? Kakšno je življenje potem? A je pestro je, lušen je, bolj je lušen, Ste bili kdaj bolni, pa ste bili v postelj, pa niste mogli z postelje jeti. Marija! En dan, 2 dni, še gre, 3 dni, pa že več ni življenja, pa zdaj že konca, zdaj pa moramo tole malo narediti, pospešati, pa se pa to pravi, sem ležala tukaj, moj življenje je pa mem, pestrost življenja nas dela žive. No, evo, tukaj le bom za na koncu. Res vas vabim v to, da postane raziskovanje vaših potreb, lastnih potreb, misli, občutkov, neka dejavnost, ki vas navdihuje, razveseljuje, ne pa ki vas teži, ki vam teži. To je stvar prepričanja. Stvar tega, kaj vi zares verjamete, tisto, kaj v časopisu piše, ali verjamete tisto, kar vas dela žive. Kar vas dela žive. In zaupajte vase in v proces življenja, ki vas podpira. Vaše telo vas ne bo izdalo v tem kontekstu, v katerem smo se mi zdaj učili. Tudi vsaka bolečina, se veste, sam sporočila v nekaj delate narobe, veste. Predvsem pa, vidite, tukaj le smo, ali delam narobe, ne delam pravilno, predvsem pa, da ne mislim pravilno, da verjamem v nekaj, kar ni okej. In telo nam perfektno pove. Znate ta, kaj že to, zdaj pa ne spomnim, evo, že počasi gre. Se pravi, ko tableto pojeste, pa ne veste, a vam pomaga, ali vam je placebo efekt, poznate ta sistem, ko jeste tableto, pa ne veste, ali vam je una, ali antiplacebo efekt je pa tisti, ko vzamete tableto, pa jo pojeste, pa reste, se vem, da mi bo sam škodval. Ja? Lahko pojeste tableto, pa reče, da vdale mi bo pomagala in tukaj le kažejo raziskave, da je kar nekaj ljudi, čeprav sam brezvezno stvar pojejo, da jim res pomaga. Ampak problem je on drug. Pojem tableto, pa rečem, se vem, da mi bo sam škodvala. Toliko. Naše nezavedno ves čas posluša, kaj se mi govorimo. Ves čas. Ali potiho, ali pa na glas. Pravi, naš notranji dialog je tisti, na katerega potrebujemo imeti vpliv.
Zunani oni govorijo, flancajo, glih kar čekoli hočejo, a ne? Vaš notranji dialog pa je tisti, ki potrdi, ali je to res, bom temu res verjamem, ali temu ne verjamem. Zato bolj, ko se boste pogovarjali sami sabo, tudi na glas velja, veste, ja, tudi na glas velja, ni problema, ja. Bolj, ko se boste pogovarjali samim sabo in boste pozorni seveda na to, kaj boste rekli, se boste slišali in boste rekli, a to zdaj je to res, sem se zdaj kar malo zmislila, ne? A mi to koristi ali mi ne koristi, bolj boste odporni na vse sračkanje, ki nas čaka naokrog. Noben od nas zares ne ve, kaj bo ta ali pa niso. Noben. Sledim parim ekspertom na področju umetne inteligence, opozarjajo na stvari, ampak noben od njih ne zna zares povedati, kaj se bo zares zgodilo. Povedo to, da to, kar mi dajemo noter v AI, to je tisto, kar bomo dobili, če bomo noter, garbage in garbage out pravijo, se pravi, bolj, ko bomo dobre stvari v AI dodajali, več bo dobrega on naredil. Bolj, ko bomo slabe stvari dodajali, slabše bo. Ne vemo. Potrebno je se, če boste dobili video posnete, kako se na vašega moža ena bejba, pleza po njemu, ni treba takoj verjeti. Ja, in to pomeni imeti kontrolo nad svojimi odzivi. Nikoli na prvo žogo, razen če gre za res življenje. Ampak nikoli na prvo žogo. Ta svet se res čudno vrti. Vemo, kaj je z ekonomijo, vemo, kaj je s politiko, vemo, da ste zdaj že lačni, Ja, tako da, jaz vas vabim v to, da, jaz upam, da sem tem urci vam zbudila nekaj v vas, vas spomnila na tisto, kar mogoče že ste znala, ali pa že znate, da vadite to, da ozavestite, kako zelo dragoceni ste, kako zelo dragoceni so vaši sorodniki, vaši prijatelji, vaši sodelavci, kako se lahko zanesete na sebe in na vse okrog. In da to tudi širite med sabo. AI so orodja. Internet je orodje. To je tako kot nož. Z njim lahko en ful dober zarezek odrežemo, ali pa nekoga poškodujemo. To so samo orodje in temu so pravzaprav namenjene, veste. Jaz sem šla študirati informatiko. Zakaj si šla študirati informatiko? Zato sem ne pričakala, tako je pa tole, Ja, in zdaj ne moram zaključiti, veste, V glavnem, to sem jaz, tukaj imate telefonsko številko, lahko dobite tole spletno prezentacijo tudi, če želite, na Delavski univerzi. Meni je bilo zelo veliko veselje in čas, da sem lahko bila vaša govornica. Če boste imeli kakršnokoli vprašanje, me pokličete, me pocukate, mi pošljete mail, z veseljem se vam odzvam. Hvala lepa. Hvala, gospe Pibernik, za to izjemno predavanje. Hvala pa seveda tudi vam, dragi obiskovalci, da ste današnje dopoldne namenili ozaveščanju o enem ključnih izzivov sodobnega časa, prepoznavanju dezinformacij. Upamo, da ste v današnjem dogodku uživali, predvsem pa v njem našli uporabne nasvete, ki jih boste lahko uporabili pri svojih vsakodnevnih opravilih in odločitvah povezanih z informacijami. Zdaj pa mi ostane še prijetna dolžnost, da vas povabim v avlo na druženje in pogostitev, prijazno pa vas vabim tudi, da izpolnite evalvacijo, ki vam je na voljo na listih v avli ali preko QR kode za mano na ekranu. Hvala za vaš obisk, lep dan še naprej in srečno!